Lep dober večer, oziroma lepo pozno popoldne, na tak lep pomladanski mešan dan, tako kot je pravilno za to obdobje. Mislim, se ne bom te v geografijo vtikala, ampak zelo sem vesela, da prav na današnji dan, da je pred nami to predavanje, ki ga je pripravil naš prijatelj Robert Šuker, profesor geografije in zgodovine, ki je nekako nas spodbudil, da smo tudi sprejeli to temo točno na današnji dan, na svetovni dan boja proti rasni diskriminaciji. Izjemno pomembna tema v našem sodobnem času, v vsakih časih, bi lahko rekli tudi aktualna, vedno pač je nekje, bi lahko rekli, tudi ene samo refleksije, ki jo lahko naredimo, ko se o tem pogovarjamo. Kot zanimivo za ta uvod, ker ne bom šla vsebino, pa je, naprimer, naj povem, da je danes tudi svetovni dan gozdov, naprimer, da je danes svetovni dan poezije, smo ga tudi v našem muzeju že kdaj praznovali tam pod našo poezijo v Viteški dvorani. Je tudi svetovni, oziroma evropski dan stare glasbe, ker je na ta današnji dan bil rojen Johann Sebastian Bach, tako da tudi to smo že praznovali v naši Viteški dvorani in obeležili. Včeraj, naprimer, so naši dragi prijatelji iz osnovne šole dr. Mihajla Rostoharja obeležili tudi svetovni dan Downovega sindroma, ki je tudi danes, pa danes je tudi svetovni dan lutkarjev. Kaj je v tem 21. marcu? Ne vemo, mogoče boš ti razkril, zakaj je ravno ta datum, ampak če gledamo samo marec, je to nekako najbolj obremenjen dan, če bi lahko rekli, ampak že jutri, recimo, en krasen dan, tudi svetovni dan voda, ki bomo tudi mi obeležili. Naprimer, včeraj je bil pa svetovni dan žab, tako da bi lahko tudi to obeležili. Pred 2 dneva pa sploh, ker 19. marec je pa svetovni dan spanja in svetovni dan pripovedništva. To se pa tako zelo lepo ujame. Tako da marec je polno nekih izjemno pomembnih datumov in jaz sem vesela in hvaležna, da je Robert za nas pripravil to predavanje, ki bo tudi posneto, potem tudi na voljo drugim, ki so danes izbrali kaj drugega ali pa delajo na vrtu. Mi pa v bistvu si želimo res, da pogledamo še nekaj, da spoznamo še kaj novega, da vemo kaj novega in da preživimo skupaj en lep večer. Prosim, Robert, izvoli. Jaz sem še Alenka, samo pristavim na ta vaš dolgi seznam, da je tudi danes enakonočje. Ja, torej ekvinokci, torej dan in noč sta enako dolga in jutrišnji dan bo že za 3,5–4 minute daljši. Danes sta pa oba enaka. No, tako še boljše. Evo, tako lepo. Spoštovani, vse vas lepo pozdravljam in sem se že cel dan veselil, da vas bom spoznal, tudi tiste, ki vas še ne. In sem vesel, da ste se danes oglasili v tem malem auditoriju. Zakaj sem se odločil za predavanje o rasizmu? To ne pomeni, da sem jaz rasist in da to ne pomeni, da imam kakršnekoli predsodke, ampak sem profesor geografije in zgodovine in ta tema je normalno prisotna v naši literaturi. Pri geografiji obravnavamo tako imenovano sestavo prebivalstva, ki se in pod biološke sestave prebivalstva spada starostna, spolna in rasna sestava. To je pač tako noter zabeleženo. In mene to zelo zanima. Jaz si ras nisem izmislil, ampak moram pa reči, da jih doživljam kot dragoceno, humano biodiverziteto našega planeta. Predstavljamo si, kakšen bi bil naš planet, če bi bili vsi avtomobili na svetu rumene barve. Predstavljamo si naš planet, kjer bi se iz vseh radijskih postaj vrtela samo ena melodija, enaka. Tudi naša Evropska unija ima načelo združeni v različnosti. Tako da jaz vidim to resnično kot eno obogatitev, torej rasno sestavo, kot eno dragoceno, humano, biotsko raznovrstnost. Na prvo mesto sem postavil svojo veliko ljubezen, to je Posavski muzej Brežice, se veste.
No in jaz ne morem iz svoje kože, profesori radi sprašujemo tudi nenapovedano, zlasti nenapovedano, to najrajši počnemo, ne. No in zdaj, ker se nahajamo v malem auditoriju, ali bi kdo od vas lahko ugotovil, v katerem stolpu smo zdaj? Temle? Ja. Aha, je kdo za tegale? Tistega? Da? Bolj tegale? Ja, bravo. Bravo, dobili ste plus, zdaj vam manjkata pa samo še 2 plusa do 5. Tako da, dobro vam gre, fino. Ok, Boštjan, oziroma fantje, tam ja, predlagam, da kar kliknemo naprej. Evo ga. Preden se začnem o tem pogovarjati, bi sam še par tehničnih podrobnosti. Celoten PowerPoint je izdelala moja sodelavka Barbara Strnad, ki je profesorica matematike in računalništva na gimnaziji Novo mesto. Barbara je bila tudi moja dijakinja in se še dobro spomni, da jaz nisem ravno računalniški tip, jaz sem bolj klasik po duši, ampak znam pa tudi presenetiti, ne? Včasih znam tudi presenetiti. No, tako da Barbara čudovito delo si opravila, torej jaz sem prispeval vsebino, ti si vse ostalo. Prav tako se zahvaljujem fantom iz Posavskega muzeja in Andreju in Boštjanu, ker sta mi še vse ostalo uredila, svetovni splet noter ustavila, ker da vam povem, kaj bomo danes v bistvu gledali. Jaz imam rad takšne predstavitve in tudi dijakom jih priporočam, da so raznovrstne. Torej, to nekako temelji, bom rekel, na 4-5 stebrih. Eno je besedilo, na to so slike ali fotografije, zemljevidi in tudi kakšne dokumentarni odlomki iz svetovnega spleta, tako da želim, da je iz večjih zornih kotov zadeva predstavljena. Praviloma se na PowerPoint ne obeša zelo velika količina besedila, jaz to dobro vem, ampak sem pa tukaj naredil par izjem, zlasti ko je šlo za besedilo iz Biblije, jaz se ne počutim kompetentnega krčiti to besedilo knjige vseh knjig, tako da sem dal rajš malo več, da imam eno rezervo, pa bomo pol šli skupaj čez, da vidimo, zakaj sem to naredil. Še ena stvar, opazili boste, da je pisava precej velika, jaz sem namreč zelo slaboviden in vem, da nisem edini, mi smo starajoča se družba in vse več je takšnih ljudi, ki imajo to težavo. Verjemite mi, da sem v šoli v 32 letih videl, da dijaki imajo še najlepše predstavitve. Ko pridejo pa odrasli ljudje v našo šolo, recimo, in dajo font številka 3, mislim, da veste, kaj govorim, in pol rečejo, pridite v prvo vrsto, mislim, kaj to pomeni? Se ti veš, kako je treba to zbrati. Tako da pisava je velika, s tem pokrijem potrebe ljudi, ki slabo vidijo, tisti, ki pa dobro vidite, vas pa to nič ne moti, itak dobro vidite, ne. Tako da, evo, zato sem se tako odločil. Pa predlagam, da gremo kar v akcijo. Aha. Claudij Galen, rimski zdravnik in filozof, je dejal, da človeške rase obstajajo zato, ker je to v bistvu prilagoditev človeka na naravno geografsko okolje, kjer človek živi. Glejte, Claudij Galen je živel v starem veku, mi pa zdaj živimo v 3. tisočletju in mislim, da je pravzaprav že takrat zadev v bistvu, pa niso imeli veliko informacij na voljo, kot jih imamo mi danes v informacijski družbi. Vam bom povedal v nadaljevanju, zakaj je tako dobro zadev. Odgovora se bosta skrivala zdaj v 2 zemljevidih. Pa pejmo na naslednjega. V učbeniku, ki ga imam tukaj, geografskem, je to samo 5 strani, 5 stavkov, pa samo da vam preberem, kaj pravi ta učbenik, katere rase menda poznamo. In pravi, evropski beli ali kaukazijski veliki rasi, negridni črni veliki rasi, mongoloidni ali rumeni veliki rasi, drugo so pa vse rasni drobci. No, mislim, da je to že zelo zastarelo. Ta učbenik je star skoraj, koliko smo rekli, 29 let, ne Boštjan? To je pa zdaj najnovejše, kar sem najdel, iz revije Nature, ki je zelo znana.
Namreč nekoč so raso določali po zunanjem videzu človeka, torej po fenotipu, danes je pa to že napredno in imamo celo lahko po gensko se to da določati, torej imamo s pomočjo genov, tako da vsak lahko danes, če hoče, gre v nek inštitut, kjer se s tem ukvarjajo in če bi ga to zanimalo, lahko preverijo, ali ima v svoji preteklosti nekoga, ki je bil v Južni Ameriki, v Afriki, v Aziji, če bi to nekoga zanimalo. To je seveda plačljivo, to morate plačati, pa če želite takšno obvestilo, to lahko naredite. Tako da resnično bo pa naslednja karta, na hitrico, poglejte, čeprav je minilo od starega veka do danes veliko časa, ne vem, če ste opazili, da se zelo dobro ujema z uno prejšnjo. Dajmo nazaj še malo. Poglejte recimo tukaj, zdaj so že migracije nastale, ampak poglejte recimo tole, 1, 2, 3, Boštjan, daj mi prosim te, poglejte, 1, 2, 3, zelo dobro se ujema. Pol v Evropi vidite tisto modro barvo, ki se vleče skoraj tam skozi do Bajkalskega jezera, pa pejdi nazaj. A jo vidite, modro. Torej, izjemno dobro se ujema po toliko letih. Tale, kar lahko naslednja. Köppen-Geigerjeva karta svetovnih podnebij, to je v bistvu zlati standard študija geografije, to smo mi mogli vse vedeti. On je podnebja šifriral s 3 črkami, mi smo to nekoč mogli vedeti na pamet, teh podnebij je zelo veliko in zdravo, kar naprej, korajžno. Tako da resnično kaže, da je Claudi Galen imel prav. Jaz bi dal takoj Claudiju Galenu 3 argumente v njegovi trditvi. Predstavljamo si, da nekdo, ki živi v Kongovi kotlini, pigmejci, da pridemo k njim in rečemo, jutri se preselite na Laponsko. Jaz nisem še slišal, da se kakšen prebivalec Konga preselil na Laponsko. To bi bil strašen šok. Zakaj? Temna polt zaradi melanina ščiti pred močnim sončnim obsevanjem, ki je tipično za tropski pas. Druga stvar, širok nos z okroglimi nosnicami pomeni dobro ventilacijo, da se človek lahko ohlaja. Široke pore na koži pomenijo, da se človek lahko zelo veliko potimo se pa zato, da se ohladimo, da se telo lahko ohladi. In obratno, če bi prebivalce Laponske poslali v Kongovo kotlino, Laponci se pravzaprav nič ne potijo, ker se nimajo zaradi česa potiti. Kožo imajo razmeroma svetlo, mogoče malo rumenkasto, nos pa zelo ozek, zato da ozek nos prisili zrak, da se giblje blizu kože, ker so kapilare, da se dobro segreje, ko pride v pljuča. Ne širok, mora biti ozek nos. Tako da je to kar lepo je to Claudi Galen že takrat razumel. Torej, strinjam se, jaz bi se strinjal kot geograf, da je to res to. Še par mogoče iz prakse, včasih me dijaki vprašajo, ali pa jih jaz vprašam, ker že naši dijaki veliko potujejo, a ste bili že kdaj v Severni Afriki, Tunizijo, to že večinoma že poznajo, Maroko, a ste videli tiste hiše, majhne hiše, ampak je zid pa 6 metrov okrog visok, ne? Zakaj pa je ti zid? Ja, da ne bi videli, kako ženske izgledajo, ko so muslimani, ne? Pa to je greh videti ženski obraz. Zakaj je zid visok? Noč je hladna, subtropski pas, dnevi so vroči, noči so hladne, zid ujame hladen zrak. In je še dolgo časa v okoli hiše dovolj hladno. Brez zidu bi bilo že zjutraj strašno vroče. To pa, da si ženske zakrivajo obraz, seveda pri taki sončni insolaciji
se ženske lahko hitro postarajo, ne? Če sonce sproža proste radikale. Poglejte nekoga, ki ni zaščiten, nekje v Afriki, pa nekdo v Skandinaviji, kjer se bo prej postaral. Ja, tam, kjer je sonca več, se bo prej postaral, ne? Tako da je to. Pa ni to samo za ženske. Tuaregi tudi tako, se zavijajo čist obraz, da jim pesek ne sili v oči, da jim v ušesa, v usta, v nos, ne da bi bili lepi, ampak moti jih pesek, ne? Tako da človek se mora prilagoditi na okolje, kjer živi. In pol pa, ko enkrat ljudje se preselijo v Evropo, v Pariz, v Amsterdam, ne vem kam, iz tradicije ohranijo še to, ampak ni to mišljeno zdaj, da ne bi kdo obraza videl, ne? Pomembno je, ne, da ohranijo lepo mlečno polt, da se ženske pol tudi lažje poročijo, tako pač nekako je, ne? Vsi fantje bi radi imeli lepa dekleta z lepo poltjo, ne? Za moške to ni toliko važno, ampak za dekleta pa to vse je važno, ne? No, upam, da sem vas malo prepričal v tej smeri. Ok, gremo lahko naprej. Aha, kratka zgodovina rasizma. Takole, jaz bi tukaj izpostavil najprej Darwina. On ni bil rasist, ampak je pa živel, on je bil človek svojega časa in ko je potoval po svetu in je videl te, kot je on rekel, primitivne narode, ljudi, in tiste v Patagoniji, in tiste v Pampah in v Avstraliji, je večkrat zapisal v svojih knjigah še, kako je že rekel, joj, še srečo imam, da sem se rodil kot Anglež. Češ, jaz sem nekakva civilizacija, tile so tukaj primitivni in tako dalje. Se je pa pol iz teh Darwinovih razmišljanj razvila tako imenovano razvila ena taka doktrina, ki se je reklo socialni darwinizem, češ močnejši premaga slabšega in zato ima pravico, da živi naprej. Torej, šibkejši more propasti, močnejši more pa vladati še naprej in ima pravico živeti. Torej, velika riba je malo ribo. O tem bom danes še nekaj povedal. Britanec Houston Chamberlain je bil en tak germanofil, to je bil Anglež, ki se je preselil v Nemčijo, ker je oboževal nemško kulturo, vse v zvezi z Nemčijo in je pol tam še naprej razvijal to svojo idejo o več vrednosti bele rase. Nemci so mu se smejali, ker je imel angleški naglas, ko je govoril nemško, ampak so ga tolerirali, ker je bil navdušen germanofil. Imamo pa še nekoga, če se ne more. Spodaj je še omenjeno rasna higiena in eugenika. Rasna higiena je mišljeno to, da se belci naj ne bi imeli spolnih odnosov z nebelci. To izhaja iz ene predpostavke, iz enega takega predsodka, ki je povezano s črno barvo. Pa poglejte, sami sigurno poznate. Bom naštel kar dost. Črna borza, črna smrt, črno za nohti, črna ovca v družini. Same take, črno, torej vse nekaj negativnega, medtem ko pa je belo nekaj pozitivnega. Ampak vas opozarjam, da Biblija pravi tudi na enem mestu, da se je svetloba rodila iz teme. Nekdo, ki rodi nekaj pozitivnega, je verjetno tudi pomemben, ne? Torej, zakaj črno samo negativno, ne? Ja, in še eugenika. Eugenika se je tudi razpasla v 19. in 20. stoletju. V bistvu gre za to, da bolniki, invalidi, psihični bolniki so strošek, ne, ki moti življenje družbe, stane zelo veliko. Najboljše pa to rekel Hitler. Hitler je to razložil, da
invalide in psihične bolnike, da je duša že zdavni odšla v nebo, tukaj pa samo še telo ostalo. Pa kaj ćemo s temi telesi, to pa lahko pol pospravimo, ne? Saj duša je že itak zapustila ta uboga telesa, ne? Tako so ubili 200 000 psihičnih bolnikov in invalidov. Ne? To je bilo njegovo načelo. Ok, naprej. Obstaja prvi rasistični priročnik na svetu, ki ga je napisal Arthur de Gobineau, to je bil en francoski plemič, in celo že v naslovu je že vse povedal, da je to esej o neenakosti človeških ras. Pač to tako je in rase niso enake, seveda niti niso enako sposobne, on je dal pač tukaj prednost absolutno beli rasi in še pristavil, da naj se aristokrati ne bi imeli spolnih odnosov z podložniki ali pa z ljudmi nižjega socialnega stanu, ker jim grozi degeneracija. Mi pa vemo iz zgodovine in sedanjosti, da če se poročajo ljudje, ki so si v sorodu, ne, da ravno pride do te degeneracije. To se je zgodilo marsikakšni evropski kraljevski družini, od španske, to recimo Habsburške, ne, vemo, da je bil Franc Jožef, ne, čeprav ga eni tako idealizirajo v filmih, on je bil resnično že precej duševno prizadet. Ne. Za Franca Jožefa pravijo, da verjetno ni v življenju niti ene knjige prebral, ker ni dobro bral, imel je težave, preletel je nek vojaški priročnik in ker so se poročali v družini, so mislili, da ni dobro, da se poročajo, takrat se še genetika ni znala, ne, da je to škodljivo, da se poročiš z nekom iz nekega drugega socialnega stanu. Ne. No in nasploh je bil navdušen nad belci, ki so najvišja stopnja človeškega razvoja. Na to se pač pozneje še vrnem. Lahko naprej. No, tudi Britanci so imeli take podobne pomisleke. Tukaj so našteti Thomas Carlyle, Kingsley in še nekdo, Kipling. Oni so pa verjeli, da imajo eno tako misijo, poslanstvo Božje, da naj prinesejo civilizacijo v nerazvite predele sveta. Torej, oni bodo prinesli napredek tam, kjer napredka ni. Tudi nasploh se je še pol v 19. stoletju dosta razpaslo, so se te razne raziskave, da so belci pametnejši, inteligentnejši, naprednejši na vseh področjih, medtem ko so pač črnci in ostali ne belci slabše izobraženi, da je njihova inteligenca slabša in tako naprej. Zdaj bom pa nekaj povedal iz geografije. Učenje in delo, to je oboje delo. In učenje in fizično delo je prav tako delo. In strokovnjaki so ugotovili, da smo najbolj uspešni takrat, kadar je temperatura 21 stopinj Celzija povprečna in vlaga 20%. Takrat je naša storilnost največja. In kje to imamo? V zmerno toplem pasu. Tukaj, kjer mi živimo, večinoma belci. Torej, to je Evropa, Severna Amerika, pa še del Azije. Ne? In poskusite biti učinkoviti pri 46 stopinj, pa pri vlagi 100%. Ne gre, ne gre. Torej, mi imamo srečo, da živimo v takšnem pasu podnebnem, kjer nam je to dosti olajšano. Seveda je to dosti težje druge po svetu. Bom sam dva primera uporabil, ki jih iz družinskega nasledstva poznam. Moj oče izvira iz Dalmacije, iz Šibenika. Mi smo hodili tam veliko na počitnice, tudi po 2-3 tedne. Pa ne, tako na začetku, turisti dolgo spimo, ne, nam se ne mudi nikamor, gremo na plažo nekje ob 9, ko smo že zatrkovali in vidimo tiste Dalmatince, kako tam posedajo v senci in neki dremajo. Ne. Potem pride pa tisto leni Dalmatinci,
Leni Črnogorci, tam sem bil po vojski. Leni Črnogorci. Vstali so že o 3:30 in šli okopavati vinograde, tudi na otoke. In se vozili nazaj, do 6:30 so naredili delo, pol so pa kinkali, ja? Ampak oni so se vstali že o 3:30, medtem ko smo mi še spali. Tako da, ni tako preprosto. Se ne bodo šli ob 12 okopavati na 35 stopinj, to reče v Dalmaciji zvizdan, ko sonce sije direkt v glavo. Takrat noben ne bo šel v vinograd, to je čisto jasno. Ne? Tako da moramo biti na to pozorni. No in seveda takoj rezultati, da so pač belci bolj inteligentni od temnopoltih ljudi. Ja, seveda, imeli smo največ možnosti. Najlažje smo pač prišli do svoje izobrazbe. Naša pot je bila dosti lažja od njihove. Ne? Tako da bom povedal en nasprotni primer. Zaprite enega belca po rojstvu, otroka, zaprite ga v klet in se z njim ne pogovarjajte, ne ga poslati v šolo, samo dajte mu jesti in piti, nič komunikacije, kaj bo z njim? Ne bo znal ne govoriti, ne pisati, ne brati, nič ne bo znal. To, kar je belc, mu nič ne bo pomagalo. Ni imel priložnosti, priložnost je pomembna. Tako da mnogi ti ljudje nimajo priložnosti. Mi imamo eno dijakinjo, Jano Dular, ki je misionarka v Afriki iz naše šole, ona gradi šole, prav želim dati otrokom priložnost. Nauči se loviti ribo, pa bomo pol naprej lahko se pogovarjali. Hvala, naprej. Ja, tukaj je veliko napisanega, pa bom jaz malo povzel. Takole bi lahko tole zdaj razmejil. 50. leta so bila najbolj zahtevna, kar se tega tiče v Združenih državah Amerike. To je bil čas, ko so veljali rasni zakoni tudi v Združenih državah Amerike. Črnci so mogli sedeti na zadnjih sedežih avtobusov, pa se pol zavesa celo potegnila in so pol naprej sedeli belci, celo zavesa je morala biti. Šole za belce, šole za črnce, celo Bill Clinton je enkrat izjavil, da je hodil v šolo, kjer so najprej sprejeli črno učenko v njegovo šolo, kamor je on hodil. To je bila takrat senzacija. Pipe za belce, pipe v parku za črnce, klopi za ene, klopi za druge. In to je bila resnično velika sramota za Ameriko, ki se je zmeraj zelo hvalila, da imajo eno najlepših, najboljših spisanih ustav na svetu. Baje, da ameriška ustava je veljala za eno najbolj kvalitetnih na svetu. Takrat ni bila najbolj kvalitetna. No, so se pa pol stvari obrnile nekje od leta 1964 naprej, ko sem se jaz rodil, v kvalitetnejšo smer. No in takrat so pol ti zakoni začeli padati, tako da so se lahko tudi črnci vpisali v šolo, ki jih je zanimala, lahko so sedeli v avtobusu, pač kjer so hoteli, lahko so šli na volitve in postajali so lahko del nekega pač normalnega socialnega življenja. Ku Klux Klan obstaja pa še danes. To je eno gibanje, ki ga boste prepoznali, boste videli pol na posnetku, po zažiganju križev. Če ne bi to nikoli nekdo videl, bi rekel, da je križ zažgan zato, ker ljudje sovražijo krščanstvo. A kje pa? Oni hočejo reči, da so goreči kristjani. Goreči kristjani, ne? In se sklicujejo, da Biblija to vse zapoveduje, da je v Bibliji to tako, da črn človek je grešen, zato mora ubogati belega človeka in oni samo grejo po Bibliji. Seveda bom jaz danes dokazal, da to ni res. Niti so oni prebrali, niti noben drug in to je popolnoma izmišljeno in zavajajoče.
Biblija tega nikoli ni podpirala, ne Sveto pismo, ne nič, torej to je čista izmišljotina. Tako da boste pol pozneje videli, ali pa lahko že kar zdaj mogoče damo na tisto sliko. Aha, imamo še tukajle, dobro. V redu, kar to bo v redu. Kdo sta ta dva zanimivi osebi? Na desni strani je ameriški predsednik Abraham Lincoln, na levi je pa pisateljica Harriet Beecher Stowe, ki je napisala knjigo Koča strica Toma. Pred leti je bilo objavljeno eno zelo resno poročilo o 27 knjigah, ki je spremenilo svet. In njena knjiga je na drugem mestu. Resnično je napisala zelo, zelo jasno in pretresljivo to grdo ravnanje s sužnji, ko so ločevali matere od otrok, očete od mater in otrok, da so jih lažje obvladovali. Delali so na teh poljih bombaža. Ne vem, če to kdo ve, še bombaž. To je v bistvu vata. Bombaž je vata. Pa bi človek rekel, kaj pa je tukaj kaj težkega? Vata je lahka. Ja, samo če hočeš vato spukniti dol, moraš primiti za steblo. Steblo je pa ostro, kot žiletka. In njime koža gor ostala, že takoj na začetku. Oni so ostali brez kože. Kri jim je špricala iz rok. A mislite, da so jim oni rokavice kupili? Kje pa? Da so bili sužnji. Tako da je bilo strašno mukotrpno delo. No in ona je napisala to knjigo o tem groznem ravnanju z sužnji. Tudi bila je, mislim, da kvekerica, torej to je ena ločina, ki je še posebej zelo daje veliko na sočutnost in na empatijo do drugih ljudi. No, pa ko so ta spomenik postavili, so pa začeli krožiti govorice, kaj o njej tukaj zdaj govori. No in pravijo, jaz sem to malo preveril, pravijo, da on zdaj njej reče, a to ste vi, a vi ste ta gospodična, ki je zanetila vojno med severom in jugom. Seveda je ni zanetila, ne? Ampak gotovo pa je navdihnila ljudi, da so se tudi zamislili o tem, kaj se dogaja. Je pa zadeva malo bolj komplicirana, ni tako romantična, čist do konca. Šlo je za eno tudi preračunljivost. Pa ne pri njej. Ona je živela na severu, ampak sever ni imel sužnja lastništva. Sever je imel delavce zaposlene v industriji. Delavce je bilo treba pa plačati na koncu meseca. Plača je morala biti, ne? Plača je pa strošek. Jug pa ni imel stroškov, ker s sužnjev ni rabilo nič plačati. Zato je severu ostajalo več denarja kot pa na jugu in sever je začel tudi zavidati jugu na dobičkih, ki jih je zgrinjal na osnovi sužnjev, oni pa tega niso mogli narediti. Tako da meni so tako razložili še profesori na faksu, da ta vojna je bila tudi tako malo ekonomsko tudi orientirana, da so rekli, joj, oni pa dol zgrinjajo dobičke, mi pa moramo vse plačati. Tako da dobro, na koncu je zmagal sever in Amerika se je oblikovala kot zvezna država, so pa nekateri pričali, da tudi ti vojaki iz severa niso zmeri lepo ravnali s osvobojenimi sužnji. Niso bili prav do njih prijazni in tako naprej, ampak morda malo bolj kot ti južnjaški lastniki. Tako da, ja, Harriet Beecher Stowe, ja, druga knjiga, ki je spremenila svet. Naprej. Zažiganje križa. To sem najdel v kongresni knjižnici. Oni se vsi skrivajo pod kapucami, seveda, da jih ne bi kdo prepoznal. Zažiganje križa ne pomeni, torej, da so proti krščanstvu, ampak da so goreči kristjani. Oni pravijo, da v Bibliji, da oni samo Biblijo. Biblija pač vse pove, da pač črn človek mora ubogati belega in je to to. No, bom pol dokazal, da to ni res tako. Pa še eno stvar, ki jo manj ljudi pozna. Ko so zažigali križe na dvoriščih črncev, je to pomenilo, da se ti moraš od tam odseliti ali pa se ti bo lahko kaj zgodilo. Vendar zažiganje križev je bilo še nekje druge. Katoličani,
Ku Klux Klan močno prezira katoličane, ker pravi, in to belce, tudi belce, nič ni važno, Irce, Angleže, Irce, pravi, katoličani ste v službi diktatorja iz Rima in spoštujete njegove ukaze. On je diktator, vi ste pa njegovi tukaj privrženci. In so zelo do papeža, zato ker so papeži obsojali to, takšno rasno politiko. Tako da izjemno slabo se tudi godi katoličanom. Mimogrede, izbiranje ameriškega predsednika je zmeraj potekalo po formuli WASP. White, Anglo-Saxon, Protestant. Ne? Prvič, ko to ni bilo tako, je bil problem. Kennedy, oni so bili katoličani. Kaj se mu je pa zgodilo? Ja, atentat je bil, ne? Drugič se je to zgodilo pri Obami. Vse je bilo, razen White ni bilo, ne? Ampak dobro, on je preživel. On je preživel. Tako da nepisano pravilo je WASP. White, Anglo-Saxon, Protestant, takšen ima največ. A ja, pa še enkrat je bilo, ja, Ronald Reagan je bil tudi irskega porekla, torej katoličan, in je bil tudi atentat na njega. Samo on ga je preživel. On ga je preživel. Tako da, to so hude stvari. Dobro. Martin Luther King, zelo znana tudi osebnost, človek, ki se je zelo prizadeval za to, da se odpravi rasizem iz ameriške družbe. Tudi on je bil, nažalost, ubit v atentatu. Torej, poglejte, koliko je živel, lahko bi še, ne? Torej, vidite, da ni umrl od starosti. Tudi njega so, nažalost, pokončali tisti, ki niso mogli prenesti njegovega boja zoper rasizem. Naprej. No, jaz sem bil na tako zabavi, ampak jaz sem bil iz Slovenije in oni so to vedeli. Jaz pa priznam, da imam rad žensko družbo in sem se z ženskami tam zelo zaklepetal, ampak oni so vsi tako zelo vzgojeni in so mi te ženske rekli, te gospe, veš, Robert, ti si moški in tvoje mesto je tam s fanti, da greš tam, ka se peče ti z žar in pomagaš fantom. Mi bomo pa tukaj klepetale o otrocih in tako naprej. Tako da sem se mogel stati in sem šel tam, smo s pivom zalivali tisto meso, ker oni, tukaj le vidimo, da je bilo že vse narejeno, ampak oni tudi radi sami to pečejo in temu rečejo braj ali pa samo braj. Pečejo tiste klobasice, zrezke in tako naprej, pa s pivom to zalivajo in to moški delajo. Ženske pa imajo tako ženska dela, moški pa moška. To so oni zelo dajo na to veliko, pa zelo velike družine imajo. Ti Afrikanerji imajo po 5-6 otrok, medtem ko pa angleško govoreči imajo pa malo manj, običajno 3 do 4. Ok, Nelson Mandela, no, poglejmo, kako se pa on temu uprl. Imel je srečo, bil je poglavarjev sin, dobil je odlično izobrazbo, bil je pravnik, ampak vseeno. Ja, tudi en človek veliko zmore, če ima pogum in podporo. Takole, moram že malo, ja, tako bom pohitev. Takole, nisem še povedal, da so črnci morali živeti v Bantustanih, to so rezervati, če so pa hoteli iti v belska mesta, so mogli imeti pa prepustnice, drugače niso smeli iti tam. In niso bili državljani Južnoafriške republike. Belci so rekli, to je naša država, ker smo jo mi zgradili. Ja, so jo, ampak zemljo niso plačali črncem, ne? Niso plačali ničesar, niti torej zemlje, niti nič, niti njihovo delo, tako da brez črncev ne bi bilo možno zgraditi, brez domačinov, črnih domačinov ne bi bilo možno to državo tako zgraditi. Ja, naprej. In še ostala nam Nemčija, takole, imamo dva športnika, Jesse Owens in Karl Ludwig Long.
oba sta tekmovala v sprintu in skoku v daljavo. Olimpijske igre, čeprav je že takrat so vladali rasni zakoni, sta bila prijatelja in celo je prišel Long opozoriti Jesse Owensa, kje bi lahko izboljšal svoj stil. Se ta je pol dobil 4 zlate medalje, Long pa samo 1 srebrno, ampak mu ni bilo problem. Ni doživljal ga kot konkurenta. To je res čudovito prijateljstvo. Mimogrede, ko se je začela vojna čez par let, oba sta bila vpoklicana v vojsko. Jesse Owens je preživel drugo svetovno vojno, Long je pa padel na Siciliji. In še preden je umrl, je uspel odposlati pismo Owensu, da naj po vojni poišče njegovo družino v Nemčiji in naj njegovemu sinu, ker je žena že medtem rodila, naj njegovemu sinu pove o prijateljstvu in kako je to pač tudi drugače možno, ne pa samo ta nacistična politika rasnega razlikovanja. Ne? Torej, da je možno biti prijatelj, tudi takšno prijateljstvo je bilo možno. Mislim, da je celo bil priča njegovemu sinu na poroki. Jesse Owens je bil priča sinu na poroki od Longa. Naprej. Ok, to ni nič kaj posebej novega. Pobijali so tudi invalide, duševne bolnike, vse skupaj so baje našteli 200 000 takšnih pobojev, duševnih bolnikov in invalidov. Hitler je temu rekel, da je njihova duša že itak šla v nebo in da so tukaj samo še ostala bolna telesa, ki nimajo več neke vrednosti, zato se jih lahko pač odstrani, ne? Da je duša že zdavni odšla iz teh teles, teh ljudi. Tako, ja, in seveda, ne, vse ostalo je plevel, samo arijska rasa je nekaj vredna. Naprej. Tukaj me pa malo stisne, ko pridem do te slike. V šolah so izobešali take plakate, da so učenci sami gledali med seboj, kdo kam spada. Na levi strani vidite 4 slike, na desni vidite 4. Seveda so tiste desne, ne, problematične bile takrat. Če nič drugega, so bili pozorni na črne lase, pa črne oči, tudi če je bila polt bela. In vam bom povedal en grozljiv resničen primer, ker je bil 29. januar je bil osvoboditev Auschwitza, ne, obletnica, je na enem zgodovinskem kanalu so kazali sojenje v Nürnbergu. V več nadaljevanjih je bilo to sojenje in na enem sojenju se pojavila priča iz Auschwitza, ki je tako povedala. Neko jutro, pol 4 zjutraj, so jih zbudili kriki, ki niso bili normalni, ki niso sodili na ta planet. Kriki, neverjetno grozljivi kriki. In ti kriki so trajali kar 2 uri in pol so zjutraj seveda zvedeli, kaj je bilo. V plinskih celicah je bilo treba pobiti okoli 600 otrok, ampak so prepozno ugotovili, da je zmanjkalo plina. In ker bo treba kvoto izpolniti, so preskočili to fazo s plinom in so žive otroke potiskali v krematorije, noter, v peč. Sprašujem se, zakaj bi mogli samo nekaj še nazaj, zakaj bi mogli ti otroci na desni strani umreti? Kaj je bilo z njimi, kaj je to motilo nekoga? Ne? Judovski otroci. Zakaj jih je bilo treba v peči žive sežgati? No, in poglejte, kaj celo piše, ne? Da iz obraza ven sije naša duša, rastna seveda. Grozljivo, resnično grozljivo. Naprej. Ja, radi so tu delali karikature, tukaj so napisali, kako so Židje pokopali celo Sovjetsko zvezo, to so vsi neki grdavši, nesimetrični obrazi, neurejeni, pričeske, neobriti, puklasti in tako naprej, samo zmeri so take grde karikature o Židih zmeri objavljali. Naprej. No in še naša slovenska izkušnja.
Še prednji se začela vojna in razkosanje Slovenije so na Graški univerzi poslali Himmlerju in Hitlerju par spomenic, dr. Karl-Stanjana in Wuta, ki sta zagotavljala, da je spodnja Štajerska zelo nemška, ima nemški značaj, nemško dušo in da prebivalci tudi niso kaj posebej sovražni in da je pač treba to vzeti v nek obzir. No in pol sledi, ja? Hitler pride v Maribor in menda, to sem slišal, da so zdaj neke nove, ni čistko menda rekel, ampak je kar podobno, da ne naredijo to deželo zopet nemško. Torej, že enkrat je že bila in zdaj ne bo zopet nemška. No in Himmler seveda se s tem absolutno strinja in prebivalce Obsotelskega in Obsavskega pasu je treba unemčiti, saj so v teh spomenicah rekli, da se je kri Germanov in Slovanov že tako pomešala, da je tudi med Slovenci verjetno precej nemške krvi in da je škoda, da se takšno prebivalstvo kar tako nekako izgubi ali pa da se preda nekim narodom na jugovzhodu Evrope. Seveda so bili pa Nemci previdni in so hoteli najprej rastno pogledati, če to vse štima. 379.000 so jih pregledali, pa poglejmo, kaj so našli. Vidite, kartoteke so bile strašno lepo urejene, tukaj vidite, vse je lepo zloženo. Zdaj pa še naprej. To je pa obrazec, ki so ga izpolnili za vsakega človeka posebej. Poglejmo. Naprej. Najprej generalije, si poročen, ime, priimek, starši, se vidite sami, kaj vse gor je, zelo lepo je vse jasno napisano, pa bolj natančen obrazec. Tukaj so pa vsi telesni deli našteti in pol so 4 kategorije, najboljša, malo slabša in še pol slabša. Tako da nekatere celo prepoznate, jaz nisem se nemščino učil, ampak tukaj vidim, da imamo, kaj imamo gor. Torej, telesna višina, pol drža, oblika glave, oblika nosu, ustnice in tako naprej in tako naprej. Še rezultat vam povem od teh 300, še ne vem koliko, torej, iskali so najbolj prvo skupino, nordijsko, to je bilo samo 0,5% v Sloveniji. Je bila pa zato druga skupina, mešanica alpske in dinarske rase, ki je bila menda v Sloveniji najbolj zastopana, je bila pa kar tam najmočneje zastopana, no na 3. mestu je bila pa ta 3. skupina. In prve 3 so bile še dovolj dobre, da so jih lahko odselili v Nemčijo, tako da so pol tiste, ki so bili razvrščeni v prve 3 skupine, so lahko šli v Nemčijo, torej se ponemčiti. Če je bil pa kdo politično sumljiv, so pa uporabili še od Kulturbunda v Celju, v Mariboru, politično, da vidijo, kako je sovražen, ni sovražen, ravnodušen. Če je bil ravnodušen, je še nekako šlo, sovražne pa niso želeli in te so pol v Srbijo in na Hrvaško izgnali. Mimogrede, moja teta je bila rojena že pred presaditvijo. Moja sestra moje mame Olga, bila malo starejša, bila je tudi modrooka, bila je svetlovlasa, tako kot moja mama, in je bila že v Nemčiji v šoli in je jo med odmorom en dijak užalil, je rekel, ti si pa Jugoslaviše cigojner, in se je jokala in je prišel učitelj v razred po zvonjenju in je rekel, kaj se pa ti jokaš? Je rekla, rekel mi je, da sem Jugoslaviše cigojner. In je vzel palco in je unga dijaka pretepil, dokler ni palca počela. Prav, kako ti njej lahko rečeš, da je ona Jugoslaviše cigojner? Če ne bila tukaj, Tako da tista Himmlerjeva izjava, da naj bodo prijazni do Slovencev, je tudi jasno zapisana v tej knjigi od dr. Metoda Mikuža. Da je Himmler rekel, nismo še sigurni, kdo je čisti Nemec, kdo je Slovenec, zato moramo biti tukaj previdni. Niso se pa vsi tako previdno obnašali. A imamo še kaj?
Hvala vam, dragi moji, za pozornost. Vem, da sem bil mal predolg, ampak sem to z veseljem resnično delil z vami. Se opravičujem, če sem bil predolg. Hvala vam. Evo. Tako da hvala lepa za to inspirativno predavanje. Hvala, da si si del toliko časa in za to pripravo. Eno darilo dobiš, ki povezuje naše mesto Brežice s eno vestjo, z eno šolo, z dediščino, z ponovno rabo, z razmišljanjem, sodelovanjem, z različnimi veščinami in znanji, ki pride do tega. To je namreč Podboški cego, ampak je pa iz opekarne Trepo, ki pa letos recimo nekje obeležuje 120-letnico delovanja. To je bil prvi industrijski obrat v Brežicah. Ga še nimam. Ne. Razmišljam, kaj še nimaš iz naše trgovince. Sada hvala, Robert. Super, hvala. Ti pa omenil tudi svojo kolegico, ki ti je zelo pomagala, tako da lepo prosim. Barbara. Barbaro, eno majhno zahvala. In še kdaj, ne da. Hvala lepa. Tako, ja, ona dobi pa viteško, veš, celo si pa tam tega. Hvala lepa obema. Morda samo še za tiste, ki želite se s tem brbičev naprej ukvarjati in tako naprej. Naš največji, najpomembnejših slovenskih etnologov Niko Zupanič je pred vojno naredil rasno podobo Slovenije in je rekel, da smo Slovenci razdeljeni na dve rasi. Ena je dinarska, ena je pa alpska. Razlika je v tem, da so dinarci visoki in imajo podolgovate obraze, da so pa alpska rasa mečke nižja z okroglimi glavami. Tako je on to rekel. No, pa če jaz dopolnim, da pa če prvi fizični antropolog v nekdanji Jugoslaviji je bil pa Božo Škerl, ki je bil poročen v brežiško družino Srebre. Tako da evo, lahko zapletemo in še naprej. Evo, bravo. Kakšnih drugih dogodkih. Hvala lepa. Hvala. Pa se malo še. Tako.